Živijo, živijo, jaz sem Peter, dobrodošli na kanalu V naravo. Danes se potepamo pa po Tolminskem. Kot vidite, nisem sam, z mano sta tudi starša, pa Ema. Za izhodišče smo pa danes zbrali vasico Sela nad Podmelcem. Tako zelo samotna, pa precej odročna, Gor pelje ena taka strma ozka cesta. Kar precej nad dolino smo, pa je pa fantastično, razgledi so bomba. Tako da cilj je pa Kobilja glava v krožni turi, pa je eden najlepših razglednikov tle okoli sploh. Tako da gremo gor. Drugače imam tole Kobiljo glavo tudi že kar nekaj časa v planu, tudi kar nekaj ljudi mi jo je priporočalo. In ne dolgo nazaj sem Tadeju, ki je tudi tlele domačin, sem iz Tolmina, sem mu poslal, če je tole smiselna krožna tura, kar delamo, oziroma kar imamo v planu. Pa je napisal, da je njegov oče od tukaj gor domačin, tako da tle vse pozna in da sem si super krožno turo zarisal in da bomo s to uro uživali. Tole bo smer prihoda, tole pot za planino Razor. Mislim, da bomo skoraj do tja prišli tudi mi, ampak ne gremo po tej poti. Prišli bomo s tele desne dol, ki je Jalovnik, in gremo pa tlele kar naravnost noter v gozd. Danes bomo zgleda tudi kar nekih klopov nabrali. Ema jih je do zdaj že 8 dol pobrala, jaz pa 3. Ugotovili smo, da ne gremo prav, tako da se vračamo. Smo pa tole po mojem precej dobro hojena, je precej dobro hojena, pa po mojem delovska potka. No. Ampak tam čist na razpotju, zdaj smo že 10 minut hodili, tam zgleda, da je še neka tretja potka, kaj nismo videli. Evo nas nazaj. In študiram, kaj je narobe, kje sem se zgubil. Vse po cesti dol pridemo, ne. Pa ni... narobe sem zemljevid prebral. Tako da tlele s planine Razor pridemo, gremo pa na Jalovnik. Smo se pa dobro ugreli. Tlele se kar lepo vzpenjamo. Pot se sicer malo desno drži, ampak jaz sem kele gor razglede pogledati. Tole pogled v smeri Tolmina. Tolmin je malo desno za ovinkom. Pol pa zdaj levo prihajamo na Trnovsko planoto. No, tole pa še pogled v Baško grapo. Desno je Porezen, naravno so tale Mrežice, pa Soriška planina, pa tam pa je pa Črna prst, pa naprej Bohinjski greben, tale zadnji je pa po mojem dam, oziroma zadnja je, no, se bom spomnil. Tole pa še proti vrhu.
Zdaj bomo pa uživali v razgledih, po mojem, da cel cajt. Spet proti Baški grapi, Porezno. Pa tle gor Rudica, ki sem prej pozabil. Mislim, da je pa tamle, da je pa gora Vogu tamle. Ne, Šija je. Pardon, Šija je tam, ja. Pa naprej pa Vogu. Pot je kar strma. Je pa kul, ker kljub temu, da sem že napovedal, da bo sam razgledi, smo spet v Gozdičku. In danes je precej topel dan, oziroma kar lahko bi rekel vroč. In ta lesenca prav paše. In bomo imeli skoraj do vrh grebena. Kot kaže, bi šli lahko tudi kar po grebenu gor. Sicer je ena malo manj uhojena potka, ampak vidim, da gre naprej tudi. Tale naše pa tamle malo desno naprej odeme. Zdajle sem spoznal svojo zmoto, prej sem rekel, da se tle že Sočovite, ne. Je pa le Bačato spodaj. In pol tamle so to čez Idrico, takole pa pol most na Soči. Ostali del ekipice gre še naprej, tamle po Gozdičku. Jaz sem rekel, grem pa kar po grebenu. Dobro se po koncu postavi. Pogled proti našemu izhodišču. To pa že poznamo, ne. No, tole so pa nova obzorja, ki se odpirajo. No, zdaj se pa vidi tmin. Tole naprej bo Kobilja glava, čez zadnji je Kaninsko pogorje, tamle je greben Stola, to je Matajur, to je Krnsko pogorje, pa že greben Južnih Bohinjskih gora, tole po mojem Tolminski Migovec, pa za njem je Tolminski Kuk. Tako prej sem rekel, da je tole v Vogu in je res. Pa je ta pred njem Žabiški Kuk, tole je le Šija, pa pol Rudica in naprej. Je pa prav zanimivo, ne. Tukaj nekje med Voglom pa Šijo so včeraj reševali dva planinca, ki sta se na drugi strani zaplezala, oziroma ne zaplezala, ampak snega je bilo toliko in nista mogla ne naprej, ne nazaj. Na tej strani pa čista pomlad, ne. Tako da je veliko boljše, če takole maja pa junija zbirate take ture, ki so bolj po južnih pobočjih
ali pa so pač nižja, rečemo kot 1800 metrov. Tole pa pogled nazaj na Jalovnik. Dobrodošli na Kobili glavi. Gremo kar takoj razgled, pa bomo tamle proti Krnu začeli. Se pravi, Krn je že malo v oblakih, tale tle malo desno je vrh nad peski, zadaj Kaninsko pogorje, čist leva je Velika Baba, pol je greben Stola, pred njem je Mrzli vrh, spodje dolina Tolminke, Matajur, pol imamo spod Tolmin, pol smo tamle proti mostu na Soči, zadaj je morje, bi se ga lahko videli, malo se ga vidno, ampak vi ga najbrž navte. Pol je tole, smo že rekli, Banška planota, pa Trnovska planota, tole je Vojskarska planota, pa Trebuša, pol so tole po mojem da Idrijske Krnice, tole pol Šebrelje, ne, Šebrelje so na drugi strani. No, v glavnem, ne, tudi Idrijske Krnice so tam zadaj. Tako da tole, ne vem čisto točno, kva je. Pol smo pa na temlem, ko že vse poznamo, ne. Še selfie z vrha, od koder nas bojo muhe pregnale. Zdaj pa gremo v krožni poti, kele proti planini, mislim, da je Lom, pa pol pod Kobilo glavo dol, nazaj. Bolj uhojena pot gre v smeri Tolmina in pa kar po grebenu naprej. Preden se začnejo pa spuščati dol z grebena, pa še tale lep pogled na most na Soči. Tukaj pa kar strmo navzdol. Tlele prihajamo pa tudi do enega kar konkretnega razpotja. No, mislim, da so tudi table. Tolmin, pa planina Razor. V to smer se gre pa proti mostu na Soči. Mi gremo pa tlele naravnost.
Se pravi, planina Razor je pa tle zdaj levo. Tole je ena banda, tle pa sosedova. Je pa tale planina po mojem glih oživela, da še vse rihta, da so glih kraje gor pripeljali. Pa da še zaganja vse v kočah oziroma v stanih. Sigurno kakšen šnopc. Poln praznega. V Levidu sedeč se bo tale cesta kmalu končala, pol pa gremo po eni pešpoti, na koncu pa spet cesta. Gremo pa še pol slap Sopota pogledat, ki je visok 65 metrov. Za finiš se bomo pa po mojem na sotočju Idrijce pa Bače malo frišali. Kar divje tole. Gledaj to za oskrbovanje une planine spod. Ni bi briskala. Prav zanimiv, nisem še videl, da bi žičnico dol oskrbovali. Vedno se je gor oskrbuje. Cesta se končuje, gremo pa spet naprej na pešpotko. Tamle je Kojca, pa Porezen. Tale ima pa kar kul razgled. Kaj pravite? Ja, pa lahko malco, To ključem, da se bomo kar malo ustavili. Kdo banano? Pa gremo naprej.
cela pot, kar smo šli od planine Lom nazaj, je po mojem še dediščina Italije. Tole so po mojem ostanki mostu, da je bilo kakšna leseni deli, da so bili čez, pa da je pol molatera naprej. Sto let nazaj bila tla sigurno 1,5 metra široka pot, zdaj pa nekje 20 centinov. Očitno nekdo vseeno malo vzdržuje tole pot. Konc mulatere oziroma vlake ali karkoli že, potke, in smo na cesti. Zdaj smo prišli pa iz ovinka. Tukaj pa zdaj že vas. Se gremo še malo na biralništvo. Regratovi cvetovi pa pelin. No. So si ostali zaželeli, da bi tamle gor malco pojedli, tako da grem jaz zdaj po avto, pa jih pridem gor iskat, pa bomo tle pojedli. Krog je zaključen. Starša sta slab že videla, in mi se pa ne da. Tako da jaz pa skočim gor, tako da vam ga pokažem. Pa gremo pa še Dicovo vodo natočiti, oziroma na izvir zdravilne vode, Dicovo voda, pa kopati.
Takole izgleda 62 metrov. Je pa tale slap ni prav hudo poznan, tako da tudi navadno prav veliko ljudi tlele ne bo, oziroma drugače povedan, boste imeli mir. Ja, itek se bom raje v Bači kopal, kot pa v Idrici, ne? Ko v Bači se še nisem. Pa tudi Idrica ni tako lepa. Prav za piko na i. Evo nas, več ali manj vsi osveženi. Super je Bača in če se še niste kopali, toplo priporočam. Jaz sem že pokazal. Tura, kako vam je bila? Ja, meni super. Resnično teli razgledi iz Kobilja glave gor. Če ne greš gor, si ne moreš predstavljati, kakšno lepoto lahko v hribih vidiš. Na en stran Bohinjske gore, Krn, Kanin, pol je Matajur tam, Trnovski gozd, pol se tam našupir tale Porazan. Mislim, noro, res, noro. Ja, ful se pravi tale, no, mejo, Rapalsko mejo se ful vidi. Ja, to pa res. Celo Rapalsko mejo. To, Ema? Ja, ful je pa Tura, res lepa narava. Je sicer kar tak oster vzpon, mislim, kar vzpon, navzgor. 800 višincev smo naredili, pa tudi navzdol je kar strma, ampak ja, narava je res. Navzgor mi je všeč, ko v bistvu večinoma po gozdu hodiš, tako da tudi če je že sonček, je kar znosno, edino ta vrh na koncu se kar noče približati. Ne, drugače pa ja, si poplačan z razgledi, res, danes smo imeli tak noro lep dan, toliko modro nebo, v kombinaciji s to zeleno je tako, ja. Sočo dan. Ja, pravlično. Nič niso avioni, niso nič kondenzirali danes. Ja, pa tale Bača na koncu je pa, ja, res nora osvežitev. Mami? Razgledi čudoviti, vse ste že vi povedali. Vzpon je bil kar oster, ja. Pa nismo bili najbolj zgodni, tako da je bilo že kar toplo. Ja. Ampak potem pot dol je bila pa zelo lepa. Res lepo. Tako da, hvala za namig, da je treba iti na Kobiljo glavo. To je v bistvu to, smo vse povedali. Ful smo imeli lep zaključek tam z razgledom. Ja, malce z razgledom. Ja. Tudi itek tle okoli Tolmina, pa tudi v Baški grapi se marsikaj drugega da še videti, tako da si lahko popestrite
izlečejo mi to premalo, lahko še kaj drugega greste pogledati. Vicova voda na poti nazaj. Ja, tako. Tako da, nič, to je to. Lajkite, če vam je bil všeč, kaj pokomentirajte. Buy me a coffee, kakšen prispevek bom hvaležen. Sicer pa se kmalu vidimo, ne. Lepo se imejte, radi se imejte, pejte v naravo, uživite, koga objemite, da se kmalu vidimo, ne. Ajde, čau! Čau!